Jaz mislim, da je zelo pomembno, kakšen ima karakter avto, kakšen ima karakter osebnost. Tako da mislim, da si vsak karakter zbere svoj avto in v tem vidim veliko podobnosti, ker je izpiljen v detajle. Že v smučarski karieri je bilo tista stvar, ki sem se v bistvu največ posvečala v zadnjem delu kariere, so bili detajli. In ko imaš fokus na detajlih, pomeni, da delaš res na izjemno visokem nivoju. In v tem vidim veliko podobnosti med mano in med avtom DS. Aha, torej naša smučarska šampionka je ena tistih, ki k racionalnemu vidiku nakup avtomobila primaknejo še merico čustev. In ja, seveda je znamka DS tudi v svoji novi dobi že poznana po tem, da želi z veliko pozornosti na detajle uporabnikom ponuditi nekaj več. DS7 je avtomobil, ki je ključno pripomogel k dejstvu, da je znamka DS našla svoje pravo mesto znotraj nekdanje skupine PSA oziroma današnjega Stellantisa. No, v našem testu smo ugotovili, da gre za nadpovprečno udoben avtomobil, ki je obenem dovolj drugačen od Citroena, da zmore odtehtati višjo ceno. No, zdaj je v Slovenijo prišla njegova prenovljena različica in tudi ta se seveda še naprej ozira po francoski visoki modi in prestižu. Ta občutek, da se tudi posvečajo eleganci, modi, mi veliko pomeni, ker je tisto, kar imamo ženske rade, kar vidimo, kar občutimo in ko ti da ta feedback, ta pravi, pol si rečeš, wow, to pa je res nekaj več kot avto. Gre v detajle, gre v estetiko in ni samo avto, ampak je tudi estetsko zelo dobro izpiljen. Pri DS-u pravijo, da je ta estetska izpiljenost najbolj opazna na prednjem delu avtomobila, kjer najdemo nove dnevne LED žaromete. Svetlobna tančica, kot jih imenujejo, pa tokrat ni razvita v Sloveniji, kot je to veljalo za LED dnevni žaromet modela DS4. No, kako ta nastane, smo si pred časom ogledali v proizvodno-razvojnem obratu Hele Saturnus v Kamniku in ko gledu tega prispevka vas povabimo na koncu videa. No, še prej pa poglejmo, katere so ostale najpomembnejše novosti. Najnovejši žarometi v novem DS7 niso več samo matrični žarometi, ampak so nove generacije Pixel matrični LED žarometi, kar pomeni, da imajo 84 diodnih enot, ki uravnavajo snop žarometa, kar pomeni, da je snop žarometa izredno natančno, se lahko prilagaja nasproti vozečemu vozilu ali vozilu pred nami. Žarometi so, bom rekel, da predstavljajo sam vrh, kar ponuja tudi konkurenca. To je trenutno Pixel LED tehnologija, je sam vrh, ki je prisotna v tem segmentu. Zunanjost vozila je bila osvežena tudi z drugih kotov, ampak DS7 je bil strani javnosti zelo cenjen predvsem zaradi edinstveno oblikovane notranjosti. Uporabnik bo še naprej lahko izbiral različne sloge in ambiente. No, tudi tu je prenova prinesla izboljšave, predvsem pri materialih. Znamka DS vedno teži k novim materialom, inovativnim materialom, inovativnim tehnikam obdelave materialov. Sprememba glede notranjosti, ki je da v prejšnjem modelu smo ponujali kot opcijsko notranjost usnjeno notranjost opcije Opera, to je sedaj postal nivo, samostojni nivo opreme, ki vsebuje že najvišji kakovostni razred usnja, se pravi napa usnje in dodatke, ki so bili prej doplačljivi. DS7 bo na voljo z različnimi tipi pogonov, priključno hibridnimi in celo dizelskim, pa čeprav bodo novi modeli DS že od prihodnjega leta naprej izključno električni. No, najbolj zanimiva je vsakakor trojica priključno hibridnih pogonov in pri DS-u pravijo, da bodo tudi za slovenske kupce najbolj zanimivi prav ti. Kako to? Mislim, da je razlogov več. Eden je gotovo, da že v preteklosti so se naša vozila izkazala kot izredno učinkovita priključno hibridna vozila. Kot drugo pa je, da nasplošno, ne samo v Sloveniji, posod trend zanimanja za dizelske motorje upada in bo dizelski motor dejansko zanimiv samo kot vstop v razred DS. Spomladi smo v tovarni Hela Saturnus v Kamniku spoznali razvoj in proizvodnjo dnevnih žarometov modela DS4, ki so prav tako čudovito oblikovani kot novi žarometi prenovljenega modela DS7. No, spoznajte jih tudi vi.